Na srečanju so bili tudi predstavniki Direkcije za vode Republike Slovenije, saj je del pogovorov tekel ravno o urejanju obmejnih vodotokov, kjer je potrebna ureditev ustreznega dostopa na obrežju reke, kjer je postavljena varnostna oziroma varovalna ograja za preprečitev vstopa migrantov. Danes je bilo dogovorjeno seveda, da se bojo na določenih mestih skupaj v dogovore tako z občino kot z direkcijo postavila dodatna vrata, ki bojo omogočila redno čiščenje. To bo potekalo na območju z bodečo žico in ob panelni ograji, kar je pomembno, saj na nekaterih območjih reke poplavljajo in ogrožajo varnost. Z deli pa naj bi začeli v kratkem. Hkrati so se dogovorili za delno odstranitev tako imenovane bodeče žice. Predstavili smo naše plane, kje vse bomo zamenjevali končertino, torej to mrežo oziroma bodečo žico, ki je nastavljena kot ograja. Tukaj so roki nekaj daljši, glede na to, da mora ministrstvo dokončati še javni razpis, ki je v teku. S postavitvijo panelne ograje, tako minister, naj bi začeli jeseni. Ker pa v poletnih mesecih pričakujejo gnečo na mejnih prehodih, so ministru predlagali, da se preveri, ali je možno kakšen dodaten maloobmejni prehod, predvsem za dnevne migrante, v bodoče izpostaviti, kajti če bo prišlo res do takšnih recimo zastojev na samih mejah, bo nujno potrebno nekako najti rešitev za dodaten prehod. Z umirjanjem epidemije se na slovenski južni meji kot tudi na južni meji Evropske unije pričakuje ponoven pritisk migrantov z vzhoda, ki pa bodo tokrat po besedah notranjega ministra težje nelegalno prehajali omenjeno mejo. Grčija tokrat precej bolje zavarovana, tudi precej bolje varuje vstope iz Turčije, tako da morda takega vala, kot je bil leto nazaj ali pa dve leti nazaj, letos ne bo. In dodaja, da gre sedaj predvsem za nezakonite prehode s pomočjo organiziranih kriminalnih združb, ki večino transporta migrantov opravijo z vozili.